Kakšno je torej življenje na gradu Struge? Zanimivo, hladno, pravo renesančno življenje. Jaz bi rekla, da je težko razložiti. Morali bi iti na grad živeti, da bi vedeli, kako je grad vzdrževati in kako je pravzaprav bilo v tistih starih časih. Jaz bi rekla, da mogoče bi kdo zavihal nos v današnjem času nad tem, čemur bi danes rekli grajsko življenje. Po drugi strani je pa v tisti čas, v tisti občutek, ki ga lahko na gradu doživimo, zajeto vse tisto, na kar smo danes že pozabili. Tisti pravi občutek zimskih večerov, ko kaj naredimo, ko se pogovarjamo med sabo, ker razmišljamo o prihodnosti, ki je vendarle dobra, tako da bi rekla, da ga ni za zamenjati. Se pravi, pesmi, ki smo jih slišali danes, se prepevajo tudi na gradu? Seveda, te pesmi so iz časa od srednjega veka do danes, mogoče so katere še starejše, pa ne vemo, da so starejše. Prepevajo se tudi na gradu, govorijo o tem, kako se je na gradovih živelo, o tem, kako so trubaduri prepevali svojim gospicam, o tem, kako so naši predniki verjeli v čudeže in o tem, kako so verjeli, da sami lahko čudeže naredijo in da lahko svet spremenijo na bolje. Obiskovalci niso le prisluhnili lepemu glasu in srednjeveški glasbi, ampak se tudi spoznali zgodovino na nekoliko bolj nenavaden način. V današnjem večeru smo slišali kar nekaj zanimivih pripovedi. Odkot so nastale? Zdaj te pripovede so se nekoliko vezale na naše plemstvo krajinsko, da tako rečem. Drug sklop je bil pa o naši stari slovenski, slovanski mitologiji. Nastajajo pa iz mojega raziskovanja. Jaz v osnovi sem vojaški zgodovinar in ko sem pisal vojaško zgodovino, sem po naključju padel v mitologijo. Zaradi tega, ker je glih mitologija dajala mnoge vojaške odgovore. Volk Turjaški pravi, da o slovanski mitologiji pri nas ni veliko govora. Mnogo bolj poznamo egipčanske, grške in rimske bogove, kot pa bogove naše stare vere, pa čeprav so v praksi določeni običaji ohranjeni še vse do dan danes. Po naši stari veri je bil velik poudarek na krogu, kolu, tako kot se na primer ponavljajo letni časi. Kot ste predstavili obiskovalce, ste se dotaknili tudi slovanske mitologije, ki nam je nekako manj poznana. Nam je lahko kratko predstavite, kdo so bili pravzaprav slovanski bogovi? Za nas Slovence je zadeva izredno preprosta. Zaradi tega, ker imamo mnoge kraje, ki se imenujejo po naših starih bogovih. Tako imamo recimo zelo velik Radgon, Radencev in podobnih stvari. Vemo, da se v tem ozadju skriva bog Rod. Imamo izredno veliko svetovidovih cerkva. Tudi zato vemo, da verjeten se za tem svetnikom skriva naš stari bog Svetovid. Mara Morana, Marijine cerkve. Na slovenskem, tako kot sem glih zdajle rekel, sem pisal te zadeve, jih imamo, meni se di, čez 320. In daleč presega vse ostale svetnike. Naslednji najboljši v tem vrstnem redu je Juri, ki jih ima samo 70 v primerjavi za njo. Da ne omenjamo recimo Kristusa, ne, ki je pa izredno slabo zastopan, saj kar se tiče poimenovanja cerkva. Ne. Ja. Predstavi tudi zanimivo pripoved o sokolu, ki ukrade sveto rožo, ko pa v letu zagleda svečenika, zakliče in ta roža pade svečeniku v naročje. S tem je nastala pijača večnega življenja. Ptica, ki je omogočila ta sok, pa se še dan danes imenuje sokol. Pijačo večnega življenja so lahko poskusili tudi obiskovalci. Naj vam izdamo, da gre za pivo. Lahko pa izdate recept? Lahko pa izdam recept, ampak moram reči, da na kratko, če vam ga povem, se bo vseeno ponesrečil. Morajo priti na grad Strugo me obiskati in z veseljem jih bom tam naučil variti. Moram reči, da vsak, ki si želi variti pivo, more priti k meni in eno celo kuhanje dati z mano skozi. Samo na ta način lahko se pač približno nauči kuhanja.